In dobrodošli v novem videu. Danes vam bom povedal, da imam novi, moj pač prvi Discord server, ne. Je že kar nekaj časa zunaj, ampak še nisem povedal, ker ni jih nekaj dosti note, pač če bi lahko kdo od vas prišel, ne. Seveda se bom poslal tudi link v, ta server je pač zelo dober, mislim, imenuje se pač Slovenija Gaming server, ne. Pa pač bilo vreče, kdo prije noter, ne, pa to, ker ful dobre stvari je noter, to so pač videi, pač, tu imam jaz pač svoje video, ok, nekaj malega sem bil. Pol tu live streamer, če imel, to so teda pravila, update, ne, pač, ok, tu sem dodal nekaj dodatnih stvari. Drugače, tu imamo komande, pač, pa meme chat, vse, toto novo, pa admin chat, pa to te stvari, pa, ok, tu pa, tu so tudi voice, toti voice chat, ne biste pa se tako reče, ne, ja. To je toti music, newsers, chill chat je vreč, reš tak malo not. Pol tu to je Fortnite, ne, se tu vam piše igra. Pač za enkrat je Fortnite, PUBG, Minecraft, pa GTA 5. Pač tu so ne dosti, pa to pa če bo, če pač kdo od vas hoče igrat dosti skupaj, pač, ja. Ok, ne vem, če bo kdo PUBG igral. Pol tu Minecraft, ne, tete, pa GTA 5. Ok, torej, bom dodal še več stvari v server, lahko mi vsi napišete kot pod komentarje, kaj si želite, ker jaz bom upošteval vsakega željo, ja, pač, če kaj ne dam, delam kaj narobe, ali je kaj narobe z serverom, ali bi kaj popravil, dodam kaj, to mi lahko vse rečete. Ja, to je to za ta video, upam, da vam bo moj server všeč, torej lajkajte, se subscribejte in še enkrat v opis bom dal link od servera, upam, da bo delalo, se bom tudi jaz poizkusil, če bo kaj narobe, bom še update-o, pač bom napisal vam v komentarje, drugače pa ja, se vidimo naslednjič, bye.